Dominik Grmek, zvezdni praporščak. Jože Klun nosi prapor Zveze veteranov vojne za Slovenijo. Matjaž Perša nosi prapor Zveze veteranov vojne za Slovenijo za Pomurje. Janko Knipič nosi prapor PVD Sever. Darko Grin nosi prapor Pokrajinskega odbora veteranov vojne za Slovenijo Ljubljana okolica. Bojan Lemut nosi prapor močnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Zgornja Gorenjska. Franc Krajnc nosi prapor močnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Gornja Radgona. Milan Zorko nosi prapor močnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Murska Sobota. Jože Laba nosi prapor močnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Ljutomer. Franc Pelc nosi prapor močnega združenja slovenskih častnikov Gornja Radgona. Alojz Simonič nosi prapor Zveze borcev za vrednote 1B Gornja Radgona. Astrid Flister nosi prapor Rdečega križa v moč združenje Gornja Radgona. In Stanko Kniplič nosi prapor močnega združenja šoferjev in avtomehanikov Gornja Radgona. Spoštovane in spoštovani, 21. spominski pohod letos štarta v Gornji Radgoni in gremo do Radencev. Hvala vsem pohodnicam in pohodnikom, ki ste prišli na današnji ta lep slavnostni trenutek. Tradicionalno, oziroma za eno novo, bomo polagali venec, ki obeležil nikoli več, ki smo ga postavili ob 10. obletnici vojne za Slovenijo. Venec bosta položila Stanislav Rojko, župan občine Gornja Radgona in tudi član območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Gornja Radgona in Milan Kuzmič, podpredsednik območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Gornja Radgona. Prosim. Mirno. Hvala praporščakom, hvala polagalcema venca. Spoštovane in spoštovani, prispel je na prizorišče sem v Gornjo Radgono generalmajor Ladislav Lipič, predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, naš pomorski rojak, ki pa bo slavnostni govornik v Radencih. Nagovor, aplavz za vašo dobrodošel. Nagovor pa po običaju, tu v Gornji Radgoni, vedno ima domači župan. Zato prosim Stanislava Stanka Rojka,
da vsem zbranim spregovori nekaj besed. Prosim. Spoštovane pohodnice, pohodniki, veterani, veteranke, koliko župan danes tudi sam kot pohodnik, skupaj z družino smo danes tukaj v imenu vseh, ki so kakorkoli užili sadove našega dela, izrekam hvala lepa borkam, borcem in tistim, ki si danes zamete čas, da boste skupaj počastili 31. obletnico odhoda zadnjega jugoslovanskega vojaka iz Gornje Radgone. Pa naj začnem s par stavki, vseeno, če je Radgona danes gradbišče, pa polagamo tlakovce, da smo v zgodovini bitke za Radgono in bitke za slovenski prostor tukaj tudi tlakovali, pa večkrat v večjih slojih, pa bom začel, pa ne prvič, s 4. februarjem 1919, ko posadka majstrovih borcev na sosednji strani danes državne meje doživi izjemno močan napad avstrijske posadke in se mora umakniti ali pa pusti življenje na avstrijski strani. To je bil prvi temelj takrat rapalsko postavljene državne meje med kraljevino SKS in pa Avstrijo. Drugi tak temelj se je zgodil v jutranjih urah 6. aprila leta 1941, ko pade na jugoslovanskih tleh prva žrtev, Gornji Radgoni, spet prva in spet, če smo bili na koncu prve svetovne vojne, zadnji smo bili na začetku druge svetovne vojne v Radgoni prvi in potem pride leto 1991, ko smo edini v Sloveniji imeli bitko v mestnem okolju, ko je bila Radgona razbita, ko smo izkazali toliko enotnosti, ko je v Radgoni, pa tudi v Sloveniji nikoli več najbrž ne bomo, pa upam, da še dlje, pa ne zaradi pušk in tistega, kar je bilo takrat proti nam uperjenega, ampak zaradi tega, ker bi želeli graditi boljši jutri. In če je bil prvi sloj tlakovanja ta februar, če je bil drugi sloj april in če je današnji datum pred 31 leti žlahtni tlakovec, ki ga danes kar na veliko polagamo v Radgoni, potem se je splačalo. Biti bitko mi, borke, borci, bomo pa hodili, dokler nas bodo noge nosile v spomin. Spomin in opomin, da mlademu rodu povemo, splačalo se je, pa ne več pušk roke, če ne bo potrebno. Če pa, smo pa tukaj, zato da slovenski rod lahko živi naprej. Naj živi Slovenija, naj živi Gornja Radgona. Spoštovane in spoštovani, hvala lepa županu Stanislavu Rojku za pozdravni nagovor tukaj v Gornji Radgoni. Vsi skupaj pa pozdravimo odhod praporščakov, poveljoči podpolkovnik Dominik Grmek, zvezdni praporščak. Ali, bo! Bo, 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 b